Kaj ti pomeni, da lahko pomagaš drugim? Srečna sem, ker pomagam drugim in vesela sem, ker vidim, da s tem pomaga tudi drugim. Kako si prišla do ideje, da pomaga svojim zapestnicam? Mami je brala na Facebooku, da izbirajo, da sem si prijevala vrsto vrne prispevke za naničeno opremo in tako sem dobila idejo, da bi prodaja zapestnicam izbirala vrsto vrne prispevke za naničeno. Koliko denarja te je uspelo, da so zdaj zdravili? V prijevalja smo zdravili skoraj 1400 evrov in vežici pa smo izbirali. Koliko časa vsak dan prodajaš? Približno 3 ure. Kakšen je odziv mimo ljudi? Nič bolje.